Delala bom v državnem zboru, v prid kulturi, kot sem nekoč, kot sem danes in kot bom jutri. Je pa res, da puščam to kulturo v stabilnih pozicijah, pripeljali smo jo v dobro kondicijo, razen do zadnjega, razen do takrat, ko ni ta rebalans in ta predlog, ki je na nek način ubil kulturo, zabičal, da je treba kulturi vzeti 38 milijonov. Pod tem pogojem seveda pa težko rečem, da jo puščam v dobri kondiciji, zato se bom, zato še kako borila. In da še posebej zaradi tega, ker se je ta rez v kulturo zgodil, in to je res drastičen, štirikrat bolj hud kot drugje, se je zgodil na dan, ko smo pravzaprav v zaresu naznanili izstop iz koalicije. V tem smislu moramo tudi dati, moram dati odgovora vsem kulturnikom, ki se bodo v bodoče in še danes se sprašujejo, glede na odziv in na prvo veliko poenotenje kulturnikov in ustvarjalcev, ki sega v veliko, ogromno, gromozansko število podpor znotraj peticij in različnih drugih protestov zaradi tega drastičnega posega v kulturo, seveda sprašujejo se, zakaj na področju kulture, ne samo v javnem sektorju, ampak tudi drugje, so bistveno bolj prizadeti kot njihovi kolegi, bodi si znotraj vojaških, policijskih in drugih vrst in so na nepravičen način, lahko rečem celo kaznovani, s tem, ko se jim ob tem prerezu in obrezu dejansko jemljajo krila. Kultura je polje vrednot, kultura je polje dialoga in kultura je bila v našem mandatu tudi polje samo omejevanja. In omejevali smo se, vsaj politiki, na ta način, da nismo s političnimi odločitvami segali v živo maso in jedro in samo ustvarjalno moč kulture. Zato jo tudi v tem smislu puščamo v dobri kondiciji.